Mnogo let je že za nami, mnogo letnih zaobljubcev se je uspela držati. Nisem jih sploh imela. Zakaj pa ne? Mogoče gre vse tako, kot je treba. V bistvu ne, ampak mislim, da ne vem, zakaj bi ravno za mnogo let mogla imeti za obljube, pa če se odločiš kadarkoli med letom, pa se držiš tega. Mogoče kaj posebnega glede faksa ali pa česa drugega osebnega življenja? Ja, ne vem, da bom uspela držati še vedno dobro povprečje. To pa je tudi to, pa mogoče, da bo uspelo biti na Erasmus izmenjav, če bo razpis. Torej, ja, misliš, da je smiselno, da ljudje rečemo prvega tega in tega leta bo vse drugače. Bom se držal nekih zaobljub, ki sem jih dal in bo moje življenje popolnoma drugačno. Ja, nek začetek leta je, da potem neki cilj damo, neka motivacija, ampak ponavadi je tak, da dva meseca, tri se držimo, pol pa itak motivacija pade in se ne držimo več tega. Kaj pa mogoče, kakje posebne dogodke zate v letu 2012? Si mogoče želiš kaj posebnega v letu 2013? Kam potovati, tako ponavadi, malo več še bolj, pa kam drugam še bolj dje, pa kaj, ja. Si v letu 2012 kaj potovali? Ja. Bila sem v Nemčiji, Avstriji, na Češki, Slovaški, pa na Poljski. Kaj pa, kako si pa preživel mogoče leto 12, je bilo zadnje kakšno dobro? Ja, je bilo kar produktivno, pa pač uspel sem prijeti na faks. Zelo mi je všeč to, kar sem si pač izbral. Mislim, da je za mene res to, pa drugače pa sem bil kar pridne. No, super, kaj pa mogoče kakva posebna želja za 2013, da bo vse po stare? Ja, jaz, kar mene zadeva, je v bistvu v redu, ne. Sam, če pa gledam za naprej, ne, je pa treba stvari spremeniti, kar se pač države tiče, pa mislim, da je potreba po spremembah, ker velika, ne. Si se odločila za kakšno novoletno zaobljubo zdaj in če se držiš v tem prvem tednu, pa zdaj naprej? Moram reči, da dejansko ne, zato ko se mi ne zdi smiselno to, da moš lih po novem letu. Pa po moje, če se za nekaj odločiš, boš rekel, ne vem, od danes naprej ne bom več kadil ali pa ne bom več pil in ni važno, kdaj čez leto je to. Pa mogoče kakšni večji dogodki v meni bil redni zate v letu 2012? Zdaj, če se posebej rada spominjaš? 12, ko pa vem. Pa tak poletja, pa Maribora, pa tu pač kolegov, druženja. Ja, želim si iti na Irsko, ne vem, če mi bo ratalo. Pa tak, kam mogoče, kak kraj obiskati, ker še nisem bila, kak kontinent. Pa ne vem, koliko je smiselno, vprašanje je, koliko je uporabno. Mislim, v redu, če rečeš, je lepo, ampak vprašanje je, koliko se bolj tega držiš, po mojih je velik ne, ampak sliš se pa dober. Kaj pa ti recimo si mogoče rekla, da bo prvega kaj drugače, se tega držiš? Ja, manj čokolade, pa zaenkrat se še neče ne držim. Mogoče 31.12, ki bo pol dvelal do 1.1.2014. Zdaj je treba porabiti verjetno vse zaloge čokolade, ki si jo nabrala med prazni. Zdaj je bilo tukaj božičnih daril, pa vsega obdarovanja, tako da te zaloge bodo po moje trajale tako do 1. junija. Čeprav sem kar vesno, pa jih porabljam, ampak... Kaj pa mogoče kakji posebni monumentalni dogodki zate v letu 2012? Konc sveta, ki ga ni bilo, ne vem, pač različne, poletje je bilo full over, kakšno potovanje v mestu mi je zgodilo, par dobrih fešt,